Jakopič, Bojan Jakopič, govoril bo o čezmejnem projektu Frisco 1, prihaja pa z Ministrstva za okolje in prostor. Prosim. Dobar dan tudi v mojem imenu. Jaz bom predstavil projekt Frisco 1. Napovedal bom uvodoma, da je ta projekt v celoti sestavljen iz Frisco 1, Frisco 2. Frisco 1 je negradbeni del projekta, ker ga bom danes malo obrazložil. Obstaja pa tudi Frisco 2 ali Frisco 2 in več za gradbene ukrepe na štirih porečjih. Če začnem, tudi poudarjena je bila celovitost večkrat danes, lotili smo se pristopa zmanjševanja poplavne ogroženosti na šestih porečjih, se pravi Mura, Drava, Sotla, Bregana, Kolpa in Dragonja. Na teh šestih porečjih izvajamo aktivnosti, če začnem, prva stvar je seveda tisto, kar rabimo za vse modele in druge stvari, so podatki. Ne povem, da so moji kolegi iz sektorja že pripravili lepo lušno stran, kjer boste tudi več detaljev, kot jih bom jaz danes uspel povedati v štirih minutah. So vsi te rezultati že gor, trenutno imamo objavljene profile za tri porečja, Sotla, Kolpa pa Dragonja. V parih mesecih bo do še 30 ostale porečja. Naslednja aktivnost je kartiranje poplavne nevarnosti, v bistvu ne, se prečujem, to so hidrološko-hidravlični modeli. Hidrološko-hidravlični modeli se bo izdelovali na vseh šestih porečjih, ne glede na to, da bojo gradbeni ukrepi samo na štirih. Trenutno kolegi, ki pripravljajo modele na slovenski in hrvaški strani, so še vedno v začetni fazi priprave teh modelov. Upamo, da bo v kratkem že prvi rezultati. Vse rezultati bojo spet objavljeni na spletni strani, tako da tisti, ki zanima ta projekt, lahko to sledijo na tej spletni strani. Druga zelo pomembna aktivnost, negradbena za zmanjševanje poplavne ogroženosti, je seveda napovedovanje poplav. To večinoma opravljajo kolegi iz Agencije za okolje, ker je kar precej truda vloženega, da predčasno izvemo, kdaj bomo deležni obiska kakšne poplave. Če pridem na poplavne karte, na vse te porečjih so predvidene izdelave karte poplavne nevarnosti in poplavne ogroženosti. Ravno tako te produkti bodo javno objavljeni tako na spletni strani projekta, kot na integralni karti, ki je dostopna na Atlasu okolja ali pa Atlasu voda. Naslednja zanimiva stvar je, smo v sodelovanju z upravo zaščito reševanje pa seveda s hrvaškimi kolegi na drugi strani. Pripravili tudi nekaj lokacij, zbor nekaj lokacij za dodatne sirene, ki bo opozarjale na naravne nesreče, tako da upamo, da bo v planu je vsaj 24, mislim, da zdaj imamo 26 novih lokacij, tako da bo to še ena dodatna negradbena aktivnost. Druga stvar je, kar smo tudi že dostkrat slišali danes o celovitosti, za vsa poreča so predvidene celovite študije, ki bodo podale usmeritve glede izbire optimalnih gradbenih ukrepov, spravi tudi glede na vse deležnike v prostoru, kot smo slišali prej naravo, pa na koncu koncu tudi ljudi, ki živijo v tem prostoru. In na koncu teh celovitih študij bo seveda tudi potrebno opraviti analize stroškov in koristi, tako da upamo, da bomo na podlagi tega dobili neke ukrepe, ki bojo primerni za vse v prostoru. Rad bi pozdravil še zadnjo, še zadnja aktivnost, ki me preganja, je ozaveščanje. Na naši strani so že bilo izvedeno 12 delavnic za ozaveščanje poplavne ogroženosti. Zamislili smo si stvar tako, da so bile po dve delavnice na vsakem porečju, ena za starejšo populacijo in druge za mlajšo. Moram poudariti in hkrati pohvaliti izvajalca hidrotehnika, da je delo v tako kratkem času prav odlično, kar boste tudi videli, če boste pogledali modele v sosednji sobi. Moram pa poudariti, če skočim na te dve točki, ki si mi jih podal, nekako prva točka je v tem, da smo opazili na terenu, da ljudje sploh ne dajo pozornosti na negradbene ukrepe.
to, da, ve, da je dva dni prej poplava in mi je vseeno, to mi je že nekako samoumevno. Dejansko od šestih delavnic, na treh sem bil tudi sam, ni bilo niti eno vprašanje naslonjeno na negradbene ukrepe, ki sem jih predstavil, ampak samo kdaj boste prišli graditi. Drugo je pa, kar smo slišali že doskrat danes, se pravi celovit pristop in reševanje na ravni porečja in koliko mora biti to poreče veliko. Hvala.